zapis iz izbora koje smo vidjeli, uveo nas je u temu dokumentarne večeri. Jučer je bio 9. oktobar, dan kada se pre 140 godina u Iboru rodio Mihajlo I. Ove dobre godišnjice rođenja, ove 1994. godine, steklo se još čak 15 jubileja vezanih za život i naučno-istraživačke poduhvate ovoga velikana. Kad su pitanje tako genijalni ljudi, kakav je bio Pupin, značajni datumi, prosto se nameću. Ovdje ćemo samo spomenuti četiri, jer ostali spominjemo u ostalim delovima emisije. Pre 110 godina Mihajlo Pupin je diplomirao. Našoj javnosti manje je poznato da je Mihajlo Pupin Grčanin diplomat. Tu oblast istraživao je profesor Danilo Kec, koji je naš gost, pa profesor Kec, što nam možete reći o diplomatskim misijama Mihajla Pupina? O Mihajlu Pupinu je do sada napisano mnogo knjiga i u svetu, pa i u nas, i naravno su pa i mnogi održani. Međutim, pretežno se govorilo o njegovom naučnom radu i rezultatima. O njemu kao nacionalnom propagandu i nacionalnom radniku do sada nije mnogo pisano, nije mnogo istraživano, pa su mnogi sadržali ostali do danas nepoznati. Ja sam u posljednje vrijeme osjećao jednu prazninu na tom planu, pa sam se tom pitanju posvetio i dao sam u mene jednu studiju upravo na ovu temu. Mihajlo Pupin je počeo da se bavi praktično političkim radom pored svog velikog naučnog rada i rezultata 1908. godine u vreme krize aneksione kada je Austro-Ugarska praktično pripojila Bosni i Hercegovini sebi u posle ranije okupaciji 78. godine prošlog veka. On je tada počeo jednu izuzetnu aktivnost političku, propagandu, među iseljenicima, pre svega Srbima, ali bilo je tamo i drugi, i Hrvata i Slovenija. Je organizovao dobrovoljački pokret, pa je u Crnu Goru i u Srbiju upućeno nekoliko hiljada, po nekim podacima oko 4.500 u Crnu Goru, a nešto je otišlo i prešlo na stranu srpske vojske, odnosno u Kraljevini Srbije. Znači, ukupno negdje oko 6.000 američkih ljudi, da je balkanskim ratima došlo dobrovoljaca. Skupio je veliku pomoć materijalnu preko organizacije društava Srpska narodna odbrana u SAD-u, pa onda preko društva Savez organizacija Srba Slogan, pa je vršio veliku propagandu preko listova Srbobran, preko Borba Balkana, preko drugih listova, polemisao sa mnogima gdje je pravdao borbu balkanskih naroda. To znamo da u tom ratu prvo su bili i Srbija, i Bugarska, i Crna Gora, i Grčka. I on to oceni da je to praktično balkanska revolucija, koja se, revolucija od naroda, koja se gradi krajeva. Ceni se da je tada uputio raznim kanalima preko Srpskog crvenog krsta u Ženevi i drugim putima negdje oko 60.000 dolara. To je vrijeme balkanskih ratova. U međuvremenu on je postao i prvi generalni počasni konzul Kraljevine Srbije i takav je vrlo uspješno bio, ostao i radio sve tamo do 18. i 19. godine. Za vrijeme Prvog svjetskog rata je on sa daleko više angažmana dao još značajnije rezultate i pružio punu pomoć borbi srpskog crnogorskog naroda u Prvom svjetskom ratu, a samim tim pružio jačajući te snage i doprinos i u nauci jedan čini se vakuum. A možda je on zastao jer je izuzetno mnogo radio na prikupljenju dobrovoljaca, prikupljenju pomoći za borbu Srba i Crnogoraca u Prvom svjetskom ratu i drugo da je vodio izuzetno živu
pa Polinijo in bi prosil moderatorja, da zavzame svoje mesto in začne z vprašanji in predlogi na okrogli mizi. Predajam besedo. Moje ime je Vladimir Osovnik, ki ste slišali že včeraj. Mi smo se zbrali na srečanje v Kolumbiji in danes v okrogli mizo, da bi obrodili spomin na vse te dogodke pred stoletji, ki so bistveno vplivali na življenje prebivalcev nekdanje Kraljevine Srbo-hrvaške, recimo in pozneje tudi na življenje v naši domovini Sloveniji. Naš namen je bil, da pomembne zgodovinske dogodke obudimo, vendar pa da tudi izrazimo hvaležnost in spoštovanje do osebnosti in dogodkov, ki so v tem odločilnem trenutku, pa tudi pozneje in tudi danes prisotne v naših življenjih, v naših mislih in ki na nek način tudi spodbujajo naše domoljubno, svobodoljubno delovanje v vsakdanjih življenjih. Mene so po spletu okoliščini imenovali za enakega med enakimi in jaz bi lepo prosil, da bi se obledni člani naše okrogle mize sami predstavili. Najprej bi prosil gospoda Pajtaga iz Zveze družbe generala majstra, dolgoletnega sekretarja, da bi prekratko pove nekaj po svojem delu in delu svoje organizacije. Lepša hvala. Zdaj, dolgoletni je možda spomin, pa tako bi se bo bolje slišalo. Predstavljam organizacijo za 1600 člani in za 28 društvi, ki aktivno danes delujejo po celi Sloveniji. Od severa, to se pravi Maribora, Šentilja, Ljutomera, Zavrha, Polenša, Kaptuja, Slovenske Bistrice, do juga, celo Pirana smo ustanovili na društvo. Vas je vas vprašal, kako to upravljam, ampak glede na to, da je to ne samo veteranska, ampak tudi domoljubna organizacija, so pač bodo pač tudi na tem delu v Sloveniji enačili ljudi, ki smatrajo, da za to našo vlogo in sporočilnostjo generala majstra in njegovih borcev, ki jo prenašamo, da je to pomembno. Če se obrnem nazaj, kako je potekala oziroma kako je nastala, odkot izhaja ta organizacija, po teh zaključnih bojih 18-19 so leta 1920 ustanovili organizacijo koroških prostovoljcev, ki je bila vključena v društvo slovenskih prostovoljcev za Slovenijo, je bila v tem okviru, ki so prav zelo široko zasnovana. Del Hrvaške, velik del Hrvaške, Srbije in Slovenije je bila pokrita s to organizacijo, ni pa funkcionirala oziroma delovala, kot bi želeli. Tako da je majster, na pobudo generala majstra, se je leta 1934 ustanovila Zveza koroških prostovoljcev 18-19 in takrat to je bila izključna organizacija borcev, ki še živečih na tem delu ozemlja Maribora, okolice in dela Koroške, tako da njihov boj je bil pomemben predvsem v tem smislu, da so se borili proti tistim interesom nemških, še povredu, proti tistim interesom nemške manjšine v Sloveniji, ki so še zmeraj zagovarjale, da bi to področje moralo biti avstrijsko oziroma nemško. Tako da kasneje je ta organizacija prerasla v leta, no to je bilo leta 1937, leta se je pa ustanovila Zveza Legija koroških prostovoljcev 18-19, ki je trajala do začetka druge svetovne vojne. Sami veste, da
Če preden je ta nemški val prišel v Slovenijo, so se ti spiski masnih gostov in vse ti podatki so se uničevali, prav tako so se umikale plošče spominske generalov majstvo. Vsa dokumentacija, ki je bila povezana z generalom, se je skrila, skramila, velik del pa tudi uničila. Tako da imamo mi danes še zmeraj velike težave pri pridobivanju vseh teh dnev, kdo vse se je zboril in v majstrovih bataljonih oziroma bojih v novembru mesecu in kasneje s 1. decembra, mislim, da je nastala kraljevina SHS, pa potem tudi v okviru te skupne vojske, ki se je borila na Koroško. Kako je ta Nemci so strašno srbito oziroma ko so slišali mi majster, so v bistvu so bili zelo, kako bi rekel, odločni, da te majstrove borci. Tako da je v našem slovenskem in jugoslovanskem prostoru aktivnost vojaških enot in borcev, predvsem generala Maistra, ki je dosegla številko približno 10.000 borcev, bila odločilna tudi za kasnejše dogovore za diplomatsko mizo v Parizu, pozneje v Saint-Germainu, v Trianonu in v Rapalu, kot jih vsi poznate in o katerih pa še pekla beseda. Kot drugi sodelujoči član pa je pri tej naši svečanosti nastopila Pukova zatožbina v Ljubljani. Ime je vezano na reformatorja jezika, znanstvenika Vuka Stepanoviča Karadžiča, in to malo številno obrazno vplivno skupino dobronamernih Slovencev in Srbov predstavlja predsednik inženjer Živoran Andrejč. Prosim za kratek prikaz v javnosti in da je nikdo se. Hvala. Ja sem včeraj nekaj govoril. Moje ime je Živoran. Kad se imena tiče, enkrat ko sam bio u Metkinu za jednim inženirijem, ki je poznao naš jezik, je to prevedeo u Lebensfreude, i časih kad ja smo rečem, imamo u Roga, kad sam ja s Lebensfreude, ime iz ljudstva nastalo. To je u Kraljevini Jugoslaviji, za časa vlade Milana Stojedinovića, da je vi kolegite za grubino, kako ste vidli, tu je še naš starejši od mene, 1993. Danilo, i on je iz Kraljevine Jugoslavije. Nas je iz Bukove zadružene tu štirije, mi dva Srba i dva Slovenca, profesor Osobnik i Vinko Škranc. Kaj bi rekao o Bukovi zadružene? Mi smo ustanovljeni na pobudu matične hiše i akademika Dejana Medakovića u Beogradu, ki je hoto imet u svetu še te iste, ko bi rekao, ogranke, po srpsko se reče ogranke, mi smo ta ograna pod samostojnom institucijom tu koji ustanovili leta 2006, nekje na početku i še nekako trajamo da ne propademo. Mislim, mi imamo pri Ministarstvu za kulturu pod naziv, zanima napisano, da smo fundacija koji ustanova za preučevanje i ohranjanje srpske kulturne dedišćine, ali srpsko kulturne baštine. Trudimo se na tem području da bi povezovali slovensku kulturu, ki se je na veliko za srpsko znanja. Mene je pozneje po našoj ustanovitvi Dejan Medaković rekao, najmo organiziram predavanje u Ljubljani, to je neke leta 2006, na temu upliv Slovencev na kulturu Srbije u 20. stoletju. On je imao toliko tih podatkov, koliko je Slovencev živjelo u Srbiji, u Beogradu, jasno, vi poznate, tu smo divno poslušali Jenkovo, ki je bila komponirana za kraj Milana 1872. On je iz Ljubljane preko Dunaje, Prištin Pančeva, više u Beograd, ne, naprej, koliko je Slovenci bilo. No, da ne govorim, pojdemo o Slovencih u Kraljevini Jugoslavije, na
Bonu, na Oplencu in vse povsod. Slovenci so bili cenjen narod v Kraljevini Jugoslavije v Olimpije. Tudi danes pri ljudstvu v Srbiji so zelo cenjeni. Kaj bi jaz rekel? Naši uspehi niso veliki, vendar si štejemo za velik uspeh dva spomenika, ki so z našim prizadevanjem in organizacijo, seveda v sodelovanju tudi z drugimi, postavili Mihajlo Pupinu spomenik na Bledu in Vuku Karadžiću v Ljubljani. Zdaj je na vrsti tudi posledično temu, da bo, da bo Ljubljana postala spomenik Kupitali u Beogradu. Leto su se dela za Vlekla, potom drugo leto. Gosti Mili Šeniko, Vinko bo organizirao autobuse, da bomo šli na stvoritelj Kupitali u Beogradu. Za srpski narod je Kupitar legenda, ki je vsak šolan človek pozna Kupitalja i jasno im Vuka. Drugi naš uspeh je da smo pred 4 leti natisnili to knjigo s dopolnitvom Mihajla Pupina. Tu smo dali 25 strani novega teksta i smo dobili za ljudstvo danas to knjigo ki je predvojno. Ta kratko je bila tiskana 1932. leta u 2 deli, vsaka intelektualna hiša je imela. Seveda s vojnom in po vojnem času se to izgubilo. I smo, ja sam recimo prvič najdo eno to knjigo, najdo sam je u američkem centru u Ljubljani u originalu, tam nas protopere, From Immigrant to Inventor, no i dokončno smo mi tudi to zdaj razmnožili, to knjigo, da ju sad lako prebere. Kad se tiče pa teh filmov tu, mi smo včeraj prikazali film, povedal sam da je iz Jojnika ta film ispred 25 let, tudi ta pogovor ki je bio je na televiziji Novi Sad, imamo tega veliko, je bio pred 25 leti. Seveda, Srbi, vidim da je u časopisu, pišejo kako bi bilo potrebno spomenik Vukov spomenik postaviti, ne Vukov, Kupitali spomenik nekje u Beogradu, tam nas bo testati tehnične fakulteti i navajaju iz neznanja da je ta spomenik Kupinu dvignjeno u Ljubljani. Moramo ih popraviti, ta spomenik je seveda na Bledu, kjer je Kupin bio častni občan od leta 21. Ne. No dobro, naši su še neki dogodki letni na tih sredenskih sabori, ko smo znanstvenike predstavljali, sodelujemo sa Slovensko akademijom znanosti i Srpsko, i to je to kad smo zmožni. Drugo, kad bi ja to še dao, vrlo jasno i poznao sebe, kad se, smo se srećali na Rekoče, ona je u tem institutu za mašine, Vera. Tu imamo jednog dragega gosta iz Rogaške Slatine, narodnega umetnika Nanija Poljanca in po imenu Sandija Jurkovića in doktorico, uvijek sam pogledao. Sara Špilic. Sara. Sara je pa doktorirala na Kralju Aleksandru in bo ona tu par besed povedala in Sandi ki je ustanovio muzej, velik muzej dinastije Karadžorđević u Rogaški Slatini. Sam bih izvolio. Ja, hvala Mika. Je kolega omenil, moje ime je Nane Poljanec. Jesam ljudski ustvarjalec. Ukvarjam se z večjimi zadevami. Izpostavljam bi dve. Prvo je, kot je Žika omenil, Ljudski muzej Rogaška Slatina. To je v bistvu muzej, ki se nahaja v muzeju Anin dvor v Rogaški Slatini. Vsebuje tri tematske zbirke. Ena zbirka je povezana z zgodovino Rogaške Slatine. Ena zbirka je v bistvu filografska zbirka, to je zbirka podpisov raznih znamenitih osebnosti, med drugim je tudi recimo Mihajlo Pupin vključen v to zbirko. Tretja krovna, v bistvu neka največja zbirka, je pa zbirka povezana z kraljevino Srbo-Hrvatov in Slovencov, oziroma kraljevino Slovencov, Hrvatov in Srbov, kot je Aleksander, ko je bil v Sloveniji, vedno, ko je imel govor, je začal tak, kraljevina Slovencov, Hrvatov in Srbov.
in kasneje Kraljevina Jugoslavija. In to je v bistvu zdaj tretirana kot ena največjih privatnih zbirk na to temo, v bistvu pa neposredno povezana z dinastijo Karadžorđević. To je v bistvu ena spontana zadeva, ker jaz nisem profesionalni zgodovinar, ampak sem ljubiteljski. Po izobrazbi sem, kot je bil bivši predsednik Mašin Braver, se rad pohecam, ampak dejansko je to vzniknulo iz neke ljubezni do ohranitve naše skupne zgodovine, ki je bila, kot vemo, po drugi svetovni vojni prepovedana, če bi se s to temo ukvarjal, pa predolgo let nezaželjena. In to je bila v bistvu za mene neke vrste tržna niša, zdaj pa ne v finančnem smislu, ampak v smislu tega nekega ohranjanja, ker dejansko vsi ti muzeji pri nas niso imeli nekega velikega materijala z te teme. Velika odskočna deska, bi rekel temu, se je zgodila že čisto na začetku, takrat, ko smo se spoznali mi. To je bila ena razstava v sodelovanju z Muzejem novejše zgodovine v Celju. Naslov je bil Kralj Aleksander med nami. To je bila pa v bistvu stota obletnica, ko je Kralj Aleksander oziroma takratni predstavljiv. V tem času je tudi knjiga o Karadžorđeviću, oziroma Aleksandru Karadžorđeviću, kralju kraljevine Slovencev, Hrvatov in Srbov po 29. letu kraljevine Jugoslavije. Prosim na njeno avtorico, da kratko pove nekaj stavkov. Dobar dan, najlepša hvala za to nepričakovano besedo. Kot rečeno, jaz sem Sara Špilec, ukvarjala sem se s kraljem Aleksandrom Karadžorđevićem, ki je del zgodovine, ki je bila dolgo pometena pod preprogo pri nas, pravzaprav celo prepovedana tema. In tudi jaz sem ga začela spoznavati najprej v negativni luči, ko sem v osnovni šoli brala knjigo Resnica o mojem življenju, ki jo je napisal njegov brat Đorđe Karadžorđević, ki je zaradi takšnih in drugačnih dejanj bil prisiljen abdicirati in je potem prestol pripadel Aleksandru. No in po tem času, ko pa sem se morala izbrati temo svojega doktorata, pa sem razmišljala, zakaj pa se ne bi ukvarjala s kraljem, o katerem pravzaprav ničesar v resnici oprijemljivega ne ve. Namreč kralj Aleksander Karadžorđević je bil izredno povezan s slovenskimi tlemi. On je vsaj 3 mesece v letu bival v svoji vili na Bledu, pa smo spet pri Bledu in Pupinu Suvoboj, s kraljico tukaj preživljal v medene tedne. Bil je kralj, ki so mu rekli naš prvi, poleg njegovemu očetu Petru, naš prvi slovenski nacionalni kralj. Čeprav se danes marsikdo sprašuje, kaj pa imamo mi Srbi kot Slovenci, ne? Ampak v slovenskem časopisju, ki sem ga podrobno preučevala, je bil res primerjan s kraljevičem Markom, s kraljem Matjažem, skratka, vsemi najpomembnejšimi zgodovinskimi in folklornimi junaki. In je bil zelo pomemben za neko odskočno izoblikovanje slovenske nacionalne identitete, brez katere bi kasneje težko postali samorastni in tako razumljeni Slovenci. Skratka, zelo zanimiva tema zgodovine, ki je bila dolgo pometena pod preprogo in v kateri se bi morali tudi začeti zelo objektivno in v različnih perspektivah pogovarjati. Aleksander Karadžorđević v Sloveniji zelo pogosto, zelo priljubljen, zelo priljubljen. Izraženi so mu slovenski državljani njegove kraljevine izredno pozornost in hvaležnost. Ustanovil je med drugim tudi prvo slovensko univerzo. Imenovala se je Alma Mater Aleksandrina, torej Univerza Aleksandrina, Aleksandrova univerza. 19. leta 3. decembra. To je eden od stebr slovenske nacionalnosti, nacionalne zavesti, domoljubja in seveda tudi znanosti in kulture.
Med drugim so bili Aleksandru Karadžorđeviću postavljeni v Ljubljani trije spomeniki. In ko je italijanska agresorska, okupatorska vojska fašistične Italije zasedla Slovenijo in Ljubljano, so najprej naskrivali po noči podrobni spomenik Aleksandru na kongresnem delu. Ampak da ne bomo predolgi, mi smo omenili številne pomembne zasluge različnih osebnosti. Moramo pa vrniti pozornost na bistvo, moramo vrniti pozornost vseh nas in naš spomin na slovenske prostovoljce in vojake, ki so se borili v majstrovih enotah na severu, na severozahodnem, severovzhodnem delu slovenskega etničnega ozemlja. In zato bi dal besedo dr. Alešu Arihu, samo da kratko povem nekaj osnovnih informacij. Najprej, da pohvalim vsem stroki zgodovina, dolga leta na spomeniškem varstvu, ker sem se ukvarjal ravno z zgodovinskimi spomeniki, vendar takrat, ko sem prišel na ta zavod, je bila zahteva, da se ukvarjam samo spomenike NOB. To se pravi, takrat je bila to edina aktualna zgodovinska tema, ki jo je morala tudi ovekoveči spomeniška služba. No in kasneje sem ugotovil, da imamo poleg tega seveda še zgodovinska obeležja iz različnih obdobij, posebej iz prve svetovne vojne, o kateri smo pa vedeli žal zelo malo. In pogledajte, 100 let je potrebno, da danes še odkrivamo marsikaj, česar doslej ni bilo znanega. In kot je kolegica rekla, posledično je to, da smo nekatere stvari bile pozabljene ali pa tudi namerno zamolčane. In podobna zgodba je bila z majstrom, njegovimi borci in tudi nekaterimi sodobniki. No, jaz sem se po naključju kot spomeničar začel srečevati s še živečimi majstrovimi borci. O tem je kar veliko povedal kolega Rudi, tako da ne bom ponavljal, vendar takrat sem ugotovil, da kot zgodovinar v majstru ne vem pravzaprav ničesar. Ne na fakulteti, ne kasneje, ko sem jaz poučeval, nismo resnično vedeli, kdo je bil oziroma v čem je bistvo takratnega njegovega zgodovinskega podviga. In šele, ko so ti takrat že ostareli gospodje s svojimi pričevanji, malo jih je žal zapisani, spregovorili, kaj so doživeli, v kakšnem položaju so bili, takrat so se odprli oči, no in dobrih 30 let se jaz z tem obdobjem ali bolj natančno z majstrom ukvarjal. In seveda prišel sem do zelo zanimivih ugotovitev, ki se danes odražajo s tem lanskem letu. Smo imeli 100 let boja za severno mejo in takrat sem Mariboru pripravil in projekt širok Rudolf Maister, znameniti Slovenec, namerno zapakirano vse, kar je on bil. In zraven projekcija, s katero sem potem potoval po 25 ali 30 šolah. Zanimivo je bilo to, ko sem imel prvo predavanje, sem seveda na poljud način predstavil najprej njegovo življenje, kar je otroke zanimalo. V naslednjem predavanju pa le vprašam, kaj vi veste o majstru in takratnem dogajanju. Ničesar, dobesedno ničesar. Ker so pa vedeli, da prihajam na naslednje šole, so potem kolegi zgodovinarji očitno malo, kot smo to nekoč delali, malo te otroke, dijake pripravili, da so sploh lahko se nekako v to vključevali. No, in sedaj, da se vrnem še, kot pravite, na meje. Glejte, zdaj smo govorili ravno o delegaciji v Parizu,
Seveda, Pupin je ogromno pomagal takrat tudi Slovencem. Takrat je majster poslal v Pariz tudi dva pomembna zgodovinarja, Kovačiča posebej, ki je takrat že prišel z izdelano karto na osnovi majstrovega terenskega dela. On je bil terenski oficir in on je v bistvu že zarisal to severno mejo, ki še v bistvu danes obstaja. In tam je ravno Pupin pomagal, da je tista njuna resolucija, ki sta jo pripravljali njun projekt, bistvo kasneje je dobil zeleno luč, tudi po zaslugi Wilsona. No, torej, teh stvari je bilo veliko in še, da se vrne v Maribor, seveda Maribor zagotovo, kot je Kamnik, je majstrovo mesto. In zato smo mi imeli v tem mestu velike težave, ko ste govorili o spomeniki, kdaj in kako bomo majstru spomenik postavili. Kajti politika je bila proti, posebej lokalna politika. In takrat se je našlo mali milijon vzrokov, katerih ne bom govoril. Od predvsem pa ideoloških in po moji oceni predvsem je ta lokalna politika ali posamezniki niso sprejeli te majstrove intelektualne širine, pesnik, pisatelj, vojak, umetnik in tako dalje. In po drugi strani, po moje ceni, je tudi šlo za neke vrste ljubosumje, kajti majster je svojimi borci, kot smo rekli, osvobodil in obdržal severno mejo. Partizani so pa kasneje dejansko to ponovili in mejo potem po drugi svetovni vojni, ko prišlo do te meddržavne pogodbe, tudi torej utrdili. Kot smo slišali in tudi kot iz svoje vednosti lahko te potrebimo, je bil ta pogumni in požrtvovalni boj naših prednikov, tudi generala Maistra in drugih, odločil za današnjo usodo. Vendar pa je to usodo, kot nas uči zgodovina, magistra, Vita, včasih odvisna od drugih faktorjev in zelo pogosto od tujih sil, od tujih držav, od imperialističnih, kapitalističnih, fašističnih, nacističnih in tako naprej, kot smo videli v zgodovini. Vendar pa je pred stoletji nastala pariška pobuda, pariška konferenca, pariška mirovna konferenca, na kateri je sodelovalo 27 delegacij in med njimi tudi jugoslovanska, v kateri je pomembno vlogo imela slovenska delegacija. Slovenski delegati in slovenski znanstveniki so zelo študiozno, zelo domoljubno in tudi argumentirano pripravljali svoja stališča. Pri tem je nastala kot vedno neka dvojnost. Namreč naravno pravo, etnične meje, jezikovne meje, različne meje so bile potisnjene v ozadje. V prvem planu so ostali interesi kapitala, interesi vojaških sil, strateških točk in drugih prebojev. Vendar pa je bila pariška konferenca leta 1919, ki je trajala 6 mesecev, tisto usodno obdobje, ki je spremenilo podobo sveta in podobo Evrope in tudi južnih Slovanov. Jaz bi prosil našega cenjenega gosta za to vlogomizo, raziskovalca na Inštitutu za narodnostno vprašanje, Daniela Grafenauerja, da nam nekaj prekratkih besedah oriše to situacijo na mednarodnih konferencah, ki so kot veste odločilno potrdile dogodke na terenu. Žal pa so z izjemo Prekmurja slovensko etnično ozemlje grobo oškodovale in potisnile velik del Slovencev v globo pripadnikov manjšin v drugih državah. Prosim.
besedo. Hvala za povabilo. Bom kar tukaj, imam močan glas, izhajam iz učiteljske družine, tako da sem navajen iz nje govoriti. Torej, lepo pozdravljeni, spoštovani. Poleg tega, da sem raziskovalec na Inštitutu za narodnostna vprašanja, kjer se ukvarjamo z etničnimi manjšinami v Sloveniji, izven Slovenije in v Evropi, sem tudi predsednik društva oziroma kluba koroških Slovencev v Mariboru. Ta klub, ki je nastal leta 1928, združuje potomce tistih, ki so po plebiscitu iskali življenjsko eksistenco v takratni jugoslovanski Sloveniji ali celo južneje na Hrvaškem in tudi v Srbiji. Res je, Slovenci smo v tistem času z velikim upom gledali na Pariško mirovno konferenco. Precej smo zaupali v pravičnost dosojenega ozemlja v prihodnje, vendar žal temu ni bilo tako. Ta sklop mirovnih pogodb, ki so jih zavezniki sklepali najprej s poraženimi državami, nato z novo ustanovljenimi oziroma povečanimi državami, je Slovence pustil razočarane. Pa ne samo Slovence, zanimivo je, da z njim niso bili zadovoljni tudi Nemci, posebej ne Mađari in še bi lahko naštevali. Po letu 1918 in z sklepanjem teh mirovnih pogodb lahko začnemo govoriti o mednarodnem manjšinskem varstvu, ki se je začelo nekje tam z Berlinsko konferenco 1878, nadaljevalo z mirovnimi pogodbami po prvi svetovni vojni in seveda kasneje po drugi svetovni vojni in po letu 1991 z novim zaletom. Žal, kot je bilo rečeno, smo Slovenci leta 1918 in do leta 1920, to je po plebiscitu in po rapalu, postili velik del narodnega telesa zunaj. V Italiji je takrat ostalo okoli 300 tisoč Slovencev, na Koroškem je po izgubljenem plebiscitu ostalo približno 80 tisoč Slovencev in v Porabju je takrat ostalo okoli 7 tisoč Slovencev. Kljub temu, da so vse mirovne pogodbe z poraženimi državami in z novo ustanovljenimi državami imele tako imenovano mednarodno manjšinsko varstvo v določenih členih, to manjšinsko varstvo med obema svetovnima vojnama ni bilo preveč uspešno, saj so v okviru društva narodov, ki naj bi skrbelo za izvajanje določenih manjšinskih zaščit, posamezne države, torej ta načela je izigravala, še posebej v 30-ih letih, ko nekatere ključne države zaradi naraščajočega nacizma in fašizma izstopijo iz društva narodov. Daj, za Slovence, seveda kot rečeno, torej Slovenci so bili razočarani s tem in vse skozi med obema vojnama je bila nekako prisotna želja po popravi mejnih krivic, to lahko danes rečemo. Naprimer, koroški Slovenci v osrednji Sloveniji so si na različne načine prizadevali, da bi to mejo, ki to je to krivično mejo, kot so dojemali, nekako popravili, vendar vse do začetka druge svetovne vojne, oziroma potem po drugi svetovni vojni, temu ni bilo tako. Kot morda veste, tudi po drugi svetovni vojni, takratna torej Jugoslavija zahteva etnične dele slovenskega ozemlja zopet, da se združijo z matičnim ozemljem, vendar na Koroškem, če govorimo sedaj o avstrijski Koroški ali slovenski Koroški, temu ni bilo tako. Dovolite morda, da se vrne, ker je seveda tematika danes poudarek je tudi na generalu Maistru. No, tudi general Maister seveda je imel stike z drugim slovenskih vojakov pod poveljstvom generala Maistra in Koroške. Tam so bile nemške sile močne in iz različnih razlogov generalu Maistru ni uspelo. In pa prav besedo gospodu Andrejiču, ki nam lahko pove, kakšna je bila pa vloga in moč
kraljeve srpske vojske, ki je prišla v Crnogorsko. Pravzaprav to je široka tema. Gledajte, na internetu se najde eno zelo dobro poglavje Slovenci v desetletju 1828. To je knjiga od čez 700 strani. No, o napredku Slovenije v ekonomiji, kulturi, v zdravstvu, vsem tem. Vendar je pa tam en polkovnik Andrejka napisal en posebno poglavje o Koroški fronti. Ta Koroška fronta tukaj je padlo, koliko sem jaz mogel prebrati, 100 Slovencev sigurno, po imenu in priimku je napisano tukaj, odkot so in kje so pokopani. Tudi Srbi, ki so naknadno pristopili, ker Slovenski ki niso bili dovolj organizirani in je srpska vojska verjetno tisti, ki so se vračali iz ujetništva, tako kot je Ljubljano brano, ta podpolkovnik Švabič, ne, tako so tudi tam. In je tudi precejšno število teh vojakov tukaj navedenih, odkot so tam nekje od Paračina, odkot so doma in kje jim je grob tukaj v Sloveniji, ali pa na oni strani meje v Avstriji. Kaj več ne bi znal povedati to, kar je profesor Osovnik bi rekel, ali pa profesor, jaz ko sem prebral Avstrijci za plebici, da je konkretno govorim, naša vojska je bila tam do Celovca, vendar je po plebici mogla se povleči, ne. Avstrijci so se bali večine Slovencev in so predlagali mejo na Dravi. Slovenska vlada v Ljubljani tega ni hotla in jasno, avstrijska propaganda je nadvladala. Mi smo izgubili dobili bi vsaj polovico, če ne več od zemlja, če bi Slovenci, slovenska vlada v Ljubljani poznala. Povem pa en detalj, vam povem. Srpska, ta jugoslovanska takrat že vlada v Beogradu je delegirala v Ljubljani pri tej slovenski vladi, narodni vladi, dva imenitna strokovnjaka, Jovana Jovanovića, imenovan Pižana, ki je pred Prvo svetovno vojno bio ambasador Kraljevine Srbije na Dunaju in velikega poznavalca geografije Slovenije, Jovana Cvijića, ki je doktorirao na Dunaju 1886. leta na slovenskem Krasu. Mi smo Jovana Cvijića skupaj za Slovensku akademiju predstavili i njegov Kras tukaj, ampak oni su se prizadevali, ta dva delegata, da bi Slovenci ne uzeli to kad im je ponujeno i da ta plebiscit ne bi bio. Septembra meseca 20. je Cvijić zbolao, imao probleme sa žočom i je teško zbolao, je mogu u Karlovoj Vari it, taj Jovanović je ostao. I komu je Jovanović poručao u Karlovoj Vari da smo plebiscit izgubili, je komu je ostao živ od napada žoča. To sam brao u enih članki, kako su se Srbi pravzaprav prizadevali da bi še to zemlje mirovno pridobili neku, plus te vojaške. Jaz kad bi neke imeo zapovedat to, to kad je tudi profesor... No, što je jedna replika. Vi ste seveda, brez slovenskih borcev, brez slovenskih nosilcev zavesti in domenju, pogumnih in požrtvovalnih, seveda te odločitve v Versaju, pozneje v pogovori v Saint-Germainu z Avstrijo, pozneje z Mađarsko v Trianonu, pozneje z Italijo, najkasneje v Rapalu, sploh ne bi bilo. Ampak vrnil bi besedo in našo pozornost na to, da je kljub temu, da je ta Pariška konferenca v Versaju potrdila razpad 4000-letnih imperijev, da je ustanovila 9 novih držav, da je prvič stopila na diplomatsko prizorišče v mednarodnem prostoru naša Slovenija, bi iz spomina poudaril tudi to, da smo bili Slovenci in naše etnično ozemlje, ki ga je Kozler z
zemljepisec Kozler predstavil kot zemljovid slovenske dežele, ki je segala tako nekoč od Innsbrucka do otoka Silve, ki je segala tako nekoč od Zadra pa visoko, visoko na vzhod v slovensko Porabje, ki je pokrivala ozemlje približno 3,5 milijona Slovencev, da je bila razkosana in da je nam ostala v matici pač večina Slovencev, vendar so pa drugi postali manjšine. Manjšine z različnimi žalostnimi usodami v sosednjih držav. Zato bi prosil doktorico Klopčič, da nam nekaj pove o slovenskih manjšinah in morda tudi o drugih manjšinah v Sloveniji. Hvala, hvala organizatorjem za pobudo. Jaz sem Vera Klopčič, jaz sem raziskovalka na področju varstva manjšin. Zelo sem vesela, da lahko spregovorim zdaj, ko je že toliko istočnic, še posebej moj kolega Danijel, je odprl to vprašanje mednarodnopravnega varstva manjšin v času med prvo in drugo svetovno vojno. In rada bi to povedala še. Mogoče to tudi ni znano. To mi je bilo res inspirativno, ko ste omenili, kaj je zgodovinski spomin, kako so ohranili. Takrat je bil ustanovljen Evropski kongres manjšin. To je prvi svetovni vojni. In predsednik tega kongresa je bil Slovenec, pripadnik slovenske manjšine iz Italije, Josip Vilfan. V Ljubljani je bil ustanovljen Inštitut za manjšinsko vprašanje in Inštitut za narodnost vprašanja je naslednik tega, dedič tega inštituta. In že takrat, v času med prvo in drugo svetovno vojno, je inštitut pripravljal vse gradivo za ta Evropski kongres manjšin. Skratka, v evropskem prostoru lahko rečemo, da smo imeli prvi enega od prvih inštitutov za manjšine in da je bil pripadnik slovenskega naroda, predsednik tega kongresa. In zakaj to govorim? Dovolite, da povem eno posebno izkušnjo. Namreč, ko je ta inštitut, manjšinski inštitut, praznoval 70 let, to je bilo sredi 90-ih let, smo poskušali zagotoviti eno odmevno konferenco dogodek o tem. In jaz sem na pogovoru z državno sekretarko, takrat na ministrstvu za raziskovalno dejavnost, poskušala razložiti, kako je to pomembno, da se lahko pohvalimo v evropskem prostoru z temi dejstvi. Nič, nobenega odziva ni. Potem sem pa po naključju in pravijo, da ni naključji, ampak nekako sem rekla, pa mi sodelujemo z vsem inštituti, sodelujemo z Avstrijskim inštitutom za jugovzhodno Evropo. Ona pa tudi naredila, da rekla. Dobro, da ste to rekla. To je za nas prioriteta. In to je prevagnilo, da smo mi dobili tista sredstva, sicer zelo nizka, da smo lahko organizirali to konferenco. Skratka, v počastitev tega, da smo stopili takrat v evropski prostor kot ena kot narod, se pravi, da tudi vse to gradivo hranimo na, in nekako je zgodovina nas uči, da so tudi taki dogodki zelo pomembni in sedaj nekako se vsi vrtijo in okoli etničnih vprašanj in okoli tega, kako je to pomembno. In uspeli smo pač ohraniti to in dvigniti to zavest o pomenu sodelovanja Slovenci, ki so z te strani meje ali z druge strani meje. To je ena stvar, druga, ki bi jo pa želela povedati. Govori se o etnični samoodločbi, pomembna je zelo za narode. To se pravi tiste skupnosti, ki imajo narode v sosednjih državah, to so klasične narodne manjšine in za njih skrbijo tako matični narodi, kot tudi mednarodni dokumenti. Kaj pa s temi manjšinami, ki so etnične manjšine, ki nimajo matičnega naroda? Če pogledamo v sodo Romu,
moram povedati, sem tudi častna članica Zveze Romov Slovenije, nekaterim upam, da me tudi že poznate. In dejansko se mi zdi zelo pomembno razmišljanje o tem. Tudi so spet samo že mehni koraki tudi spoznavanja vloge Romov v teh velikih dogodkih, v teh gibanjih. Recimo v Prekmurju so že pred 10 leti praznovali 100 let, kar je bila postavljena prva hišna številka, to se pravi legalno naselje, v naselju Pušča. To se pravi, tudi njihova zgodovina se je spremenila v teh pogajanjih. V sosednji državi, na Koroškem, oziroma na Gradiščanskem, ravno tako živijo Romi, ki imajo enake priimke, ki so delili enako usodo v zgodovini, to je usoda preganjanja. In je za njih tudi zelo pomembno, da se govori tudi o teh zgodovinskih dejstvih. To sem potela samo nekaj, en utrink, mogoče naj izmed teh, ker vse druge razprave imajo tudi na nek način, posegajo tudi v interpretacijo zgodovinskih dokumentov. O zgodovinski dokumenti, o položaju Romov, pa so zaenkrat še zelo enostranski in mogoče v naslednjih razpravah bi lahko tudi ta vprašanja načeli. Kajti ne samo Romi, tudi druge etnične skupnosti so mogoče v teh, vključene v to načelo etnične samoodločbe. Sam ta razprava je možno šele v zadnjih desetletjih, ko se je tudi njim priznala ta pravica v desetne kulturne identitete. Hvala. Naša znanje spomina, spoštovanja in hvaležnosti do naših prednikov. Pomembno pa je za nas vse tudi današnje življenje, današnji časi, današnje oblike delovanja in sodelovanja v Sloveniji in izven, torej preko slovenskih meja. Zato bi lepo prosil našega cenjenega gostitelja, gospoda Koruzo, da nam kratko, oprostite, pri gospode Koprive, oprostite, prosim, da nam pove nekaj besed. Izvolite. Ja. Moje ime je Isto Koprila, sem še klavister ekonomije in skozi mene je teklo zelo veliki istočnic, kako ne začnem ta svoj predstavitveni govor. Seveda zahvalo, da sem imel priložnost pomagati, se organizirati. Potem tudi ste, da se razgovarjali za to omizje, mogoče s tem nekim prenosom do naše generacije, ker bi se navezal na vas. Tudi to sem razmišljal, kako bi lahko povedal, kako sem pred 12 leti veliko Srbije bil in je bilo zelo pomembno takrat za te naše mlade, ne? Pa še danes, ko jih peljem dol, kakšne, ne, moje sodelavce, ne bo to, da Slovencem odprejo vrata v disko, ne, tam na splavljima, takole mimo vrste, ne, tako nas imajo radi na nekaj, če pa dobro tudi imali denar, ko smo malo bolj finančno vzpostavljali, ne. Potem istočnice o tem, ko ste rekli, da ni bilo vse druga tako važno, neko, ker kapital, interese kapitala, recimo, na te vrne razdavi, kako danes avstrijska zavarovalnica pri nas lepo to izkoriščajo, ne. To kako je mogoče to vse najbolj potem tja skoncentrirano, mogoče v to, kako pridobiti ta kapital na svojo stran, pa sodelovati z njim. Mogoče biti mojster prodaje, pa ko imate vsi premaj sredstev za svoje delovanje. Ali pa samo to lastno, recimo moja ta pogledje, poznavanje zgodovina, ne, ki se praktično končala pred tem, kaj bo po med in po drugi svetovni vojni. To praktično ne vem nič od tja nazaj. Od tam, pač okrog druge svetovne vojne, pa je izredno velik. V tem momentu bil moj dedek, Milan Sretkar, je v učbenikih, oziroma Marko Sretkar, moj dedek, Milan Sretkar je tudi v učbenikih, skrivali so
Radio Pečač. Ja se poznam. Ja, tu je neko na ključe, je dobro sno. Bilo prijatno, ali to očekaj. Ja. Da so trije strici od moje mame padeli v zaključni bojih. Sem. Spregovorili smo o različnih, tudi o večjih temah. Spomnili smo se na slavno in usodno dogajanje v preteklosti slovenskega naroda, narodov v družbi Slovanov, tudi Evrope. Spodbudili smo, upam, premislek in pa tudi dejanja in prizadevanja za, kot je dajal naš govornik, k pozitivnim pobudam, dejanjem sodelovanja, prijateljstva, izkazovanja, spoštovanja. In zato se vsem iskreno zahvaljujem. Najlepša hvala.